šolo smo vsi otroci izšli v Prelog, to je bila naša osnovna šola. Spominjam se težkih dnevov, ko so prišli italijanski vojaki v Zilje. Najprej so bili takozvani fašisti, kratek čas so bili v eni hiši. Za njimi so prišli financi in so se nastanili v treh hišah. Pred hišo, ko smo šli otroci v šolo, pred eno hišo je bila takozvana rampa, lišica, in tu smo morali pozdravljati buongiorno. Onda so nam odprli drugo stran, pa smo šli mimo njih. Nismo šli po glavni cesti v Preloko, nego po preče, tako da je bilo bliže. Tam so nas dali zaustaviti partizani. I u glavnem su bili iz Hrvaškega. I oni su nam pokazali kako moramo njih pozdravljati. Pa smo se znali smutiti, pa smo govorili buongiorno, pa su nas malo kregali nas i onda su nas naučili da govorimo smrt fašizmu, sloboda narodu. I tako smo šli u šolo i u šoli smo morali tudi pozdraviti buongiorno. Nahajamo se u Kostanjevici. In sicer na bregu reke Krke. Most je bil med vojno ločnica med Italijo in Nemčijo. To je bila nemška meja za nas izredno stroga. Nismo imeli njivo na tej strani, nismo mogli do nje. Medtem italijanska meja pa za nas ni bila tako stroga. Te mine, tu so jih pobile, tle od tlego je Goli vrh, od Golega vrha, pa tam na Pograjsko jih je pobilo nek 7 ljudi. Pršo na meje, največ ženske. Sa se spomne, so šle hmaš čez meje, pa je pršena mina. Aha, ker v nemški okupacijski coni ni bilo maš, ne? In ne, so morale, ne, so morale Nemci so vse župnike selili, ni bil neč, pa so pa čez meje hodili. Italijani so pa tu par mir pustili. Pa ni bilo nobenih tabel, pozor mine, ali kaj takega? Ne, ki pa. Se je bilo prepovedano čez hoditi, ne? Tu je bilo prepovedan, obmejn pas je bilo prepovedano. Med drugo svetovno vojno je bila tukaj meja med Mađari in Nemci. Dejansko naša vas je bila okupirana od Mađarov, strani Mađarov. Nemci so pa okupirali severnejše vasi, Fikšinci, Kramarovci, Ocinje, in del sod, mi Srdice. In ravno tukaj je bila stražnica, to vem iz pripovedovanja, sem še dejansko premlad, da bi to videl, samo iz pripovedovanja. In tukaj je bil tudi dolgo, zelo dolgo je bil beton, dejansko temeljni kamen te stražnice. Vam ta bližina meje koristila na nek način? Nam je puno koristilo to. Zakaj? Da nije NDH smija tu i doći vojska. Jer oni su znali ko smo mi. I da se tu stvara ustank. I korijeni su naši pravoslavni. Sve to oni imaju u knjigama. Po domaću rečemo piramide. Aha. Eto, pač,
tako konstrukcija, dejansko so pa to temelji stolpa in po neki anekdoti so bili gor in bil daljnogled tako močan, da so lahko to dolje podaj, kar vidimo, je Šentjernej, da so videli ljudje v Šentjerneju, če si cigaret prižgal, da, tako pravi pač ljudje. Ne. Mislim, da malo priteravajo, ampak dobro. Partizani meje niso priznali. Mi smo se borili za Jugoslavijo. Ne za Hrvaško, ne za Slovenijo posebej. Za obe skupaj. Prihajanje meje je bilo zelo težka stvar. Prva metoda, kopanje rova pod žico. Tam, kjer je bila mehka zemlja. Tako z rokami ali s kakim orodjem. Vendar pa zlivo, dovolj široko, da si začutil morebitno na gazno ali drugo mino. Ne? In si moral potem najprvo mino pobrati in tako je nastal kanal. In pod tistim kanalu smo se potem plazili na drugo stran, na hrbtnike pa metali preko žice. Druga metoda je bila rezanje žice, ki je bila tudi delikatna. Rezati žico, pa seveda paziti na tleh z rokami popreje, da ne stopiš na mino. Poleg tega pa si moral vedeti, da bodo drug dan verjetno nemški graničari prišli in žico ponovno povezali, ker so skrbno varovali to mejo. Najtežje je bilo po zimi. Po zimi smo si pomagali z kmečkimi lestvami. Kmečko lestvo dovolj dolgo, z ene strani si položil na žico, ki je bila dovolj močna in potem po tej žici poskusil čim bolj ponižati žice in potem ko palček plaziti po tej lestvi na drugo stran. Na drugi strani smo potegnili lestvo zopet k nam, da smo lahko potem šli nazaj, ko smo šli nazaj in kmetu vrnili lestvo. Dal je pri kovaču narediti kot take sablje, tako dolge, zavito in je to prešalfal noc in to brano je postalo ob svotli, tam, kjer je bluminirano, obtežil in potem je skrabajem potegnil z zajlami ali verigami stran toliko, da je to prečisto to. Uh-huh. Potem, ko je že bilo odstranjeno tole minsko polje. Je pravzaprav bile, s tem preoral še enkrat, preoral z one strani, eno mino je bila, mislim, bi je eksplodiralo, to se spomnim. Uh-huh.